Прекършък. Тактичен прекършък. Наши Дилје поскакује, очакају на задне три Содникове жвижге. Какшна текма, ена проти ена, Миран Паулиње, 15 минут пред концем. Уресничију санје словенске репрезентанце, здај би морало бити конец текме. Хер Хајнеман, конец, конец, кај ше играјо? Хајнеман гледа на уро, даје ше ено можност украинцем, ки се лахко решио само ше у подалшке. Vendar zdaj mislim, da tudi to ne več. In konec tekme, spoštovani gledalke in gledalci. Slovenija je na evropskem prvenstvu v nogometu. Им не успело змагати туди на други текми. Ена проти ена, кончни зид. И Словенија грее на Европско првенство лета 2000. Европско првенство по лети. Зачело се бо 10 јунија лета 2000. У Белгии на Низоземском бо потекало. Кончало се бо месец дни каснеје с финалом у Роттердаму. Тоа Словенија бо одиграла најман три текме. In kakšno veselje lahko vidimo, vsi so prišli na igrišče, tudi vodstvo naše reprezentance, to pa so razočarani Ukrajinci in tu je strelec zmagovitega zadetka v skupnem seštevku za Slovenijo, Miran Paulin v 76. minuti, tudi Sandi Knaus je prišel, ki je potoval v Kijev in bo potoval tudi, če seveda ne bo poškodovan, na evropsko prvenstvo. V skupnem seštevku torej Slovenija 3, Ukrajina 2, vredno te besede, ki jih zdaj žlobudram, sploh niso tako pomembne, vredno se doma objemate, veselite z našo reprezentanco, ki je dosegla fenomenalni uspeh, uvrstitev na evropsko prvenstvo. Kdo bi si že to mislil pred dvema letoma? To, da naši so uspeli, ostali so neporaženi v Kijevu in bodo torej nastopili v družbi najboljših svetovnih reprezentanc. Francozi, Angleži, Nemci, Nizozemci, Belgijci, tudi jugoslovanska reprezentanca, te ekipe so prišle na evropsko prvenstvo in z njimi tudi slovenska ekipa. Mi bomo še počakali toliko, da se nam bo z našega drugega komentatorskega mesta ob vznožju glavne tribune pridružil naš reporter Saša Jerković, ki bi moral imeti ob sebi Srečka Katanca in enega izmed naših reprezentantov. In tukaj že vidimo Srečko Katanec, selektor naše reprezentance, ki je že pripravljen za pogovor. Saša, izvoli. Ja, sem noter, sem pripravljen. Srečko Katanec, slovenska reprezentanca je na evropskem prvenstvu. Igrali smo proti ukrajinskim navijačem, igrali smo proti izjemnim Ukrajincem, igrali smo proti gospodu, ki si tega naziva niti ne zasluži, to je sodnik Hajneman. Proti snegu, na koncu, zaslužena zmaga. Sigurno, ampak mislim, prvo bi počas zbrat misli. Dejansko igral sem kapa dol, igral so tako kot treba, svaka čas, mislim, naredili smo takšen del, da je dejansko fenomenalno. Samo to, ampak v športu obstaja neki, ker na pokvarjen način ne gre in če bi šli Ukrajinci naprej, bi ga to, se mi zdi ena največja svinjarija, kar bi lahko obstajal, ampak Bog je, Bog vidi in jaz sem bil trdno prepričan, da ga bomo dali in smo ga dali in to je to. Mi smo vas posneli z našo kamero ob trenutku, ko je domača reprezentanca dosegla zadetek, dvignili ste roke v zrak in dejali, če Bog obstaja, nas bo videl in očitno, verjeli to ali ne, obstaja. Ma ne, je sigurno. No. Mislim, da smo danes popolnoma zaslužili, kar ni penal dal nam. Njim je dal smešno zadevo, ki na takem igrišču prijeti malo z roko, mislim, katastrofa, no. Ampak dobro, pustimo zdaj to, gremo na lepše stvari. Evropsko prvenstvo imamo, gremo tja, jaz vem, kako je bilo to težko že prej v enem drugem prostoru iti na eno takšno tekmovanje. Mislim, da so fantje dokazali. Dokazali so, da smo prišli tja iz igro, iz pravo miselnostjo, iz kvaliteto. Dokazali so tudi danes. Evo, Ševčenko pa njihova kompanija. Mi smo igrali, praktično špirali smo, probali smo špirati tudi po takem. Ni pravi, da se ne da, se da, ampak pustimo zdaj. No. Bodimo veseli. Evropsko prvenstvo imamo, to je zdaj spet ena obveza nova,
nova nervoza. In... Je to za Srečka Katanca najlepši zimski večer? Ja, ma ne, to je fenomenalno, no. To je dejansko, mislim. Brez besed, bodimo, zvermo, zdaj nam bo lepo malo se bomo spočili zdaj po tej vsej. Noč bo verjetno dolga. Noč bo, pa ne samo ena, ker dejansko so si fante to zaslužili in mora biti tudi tako. Ne se poveselijo zdaj, ker dejansko so naredili en del takšen, da je to fenomenalno. No. Morda za konec še to, da povabimo navijače v Sloveniji, naj nas vse skupaj pričakajo ob prihodu domov, kajti to, kar je slovenska reprezentanca zgodila, se res ne dogaja vsak dan. Ja, mislim pa, da bojo, no. Mislim, da to ni problem. Fešta je pred nami, Božič je pred nami, nov let je pred nami, tako da to je vse bliz. Bom že kar rekel, srečen Božič pa nov let vsem v Sloveniji, pa še kjer drugmo. No. Hvala lepa, Srečko, in srečno tudi vam. Ja, spoštovane gledalke in gledalci, ne vem, če se slišimo, vidite prekrasne posnetke. Rudi Zavrl, predsednik nogometne zveze Slovenije, je objel Srečka Katanca in tu je tudi vodstvo naše ekipe, tudi Bojan Prašnikar, trener Maribora Titanika, pa podpredsednik nogometne zveze Slovenije. Vsi skupaj slavijo. Ena pomembna informacija, slovenska reprezentanca se vrača o približno polnoči po slovenskem času iz Kijeva, tedaj nas lahko pričakujete na letališču Brnik pri Ljubljani. Pri nogometni zvezi Slovenije so tudi načrtovali eno slavje v središču Ljubljane o približno 13. uri na Prešernovem trgu. Nimamo še konkretne potrditve, če bo do tega prišlo, ampak čvrsto so bili odločeni, da se reprezentanti skupaj s svojimi zvestimi navijači poveselijo, predvsem tudi v Sloveniji. Tukaj jih je bila peščica, ki pa je pomagala svojimi grli tudi do tega izjemnega uspeha.